Lepo pozdravljeni in dobrodošli v novicah. Februarja letos je Ptujčan odkril, da je na njegovem naslovu prijavljen še nekdo. Gre za tako imenovane fiktivne prijave, ki jih ni mogoče preprečiti, če so izpolnjeni vsi pogoji. Po novem bo lahko lastnik ali solastnik na portalu e-uprave podal vlogo, da ne soglaša s prijavo osebe na naslovo nepremičnine. Mlada družina si je zasnovala hišo, ki navdušuje s preprostostjo in skritimi detajli. Med drugim je tudi motor v jedilnici in parkirni prostor v garaži, ki spominja na pravi dirkaški boks. Vabljeni k prebiranju novic, ki izhajajo vsak petek. Link za prijavo na novice najdete spodaj.